pač dodali smo si cilj, dober začetek in v samo tekmo in v samo tekmovanje. Oba cilja smo zastavili, to je zelo groba ocena, če pa grem po vrst, tekmo smo odlično začeli, takoj dosegli vodilni zadetek, potem nadgradili to z vodstvom 2-0, mislim, da smo po prvi tretjini pol mogoče malo preveč prostora pustili nasprotniku, ampak med tretjino smo se pač nekaj stvari dogovorili, kljub prejetemu zadetku na začetku druge tretjine nismo popustili, še naprej smo pač drsalno, mislim, da smo bili danes boljša ekipa, tudi fizično se je videli, da smo močnejši in to smo potem, ko smo prihajali do priložnosti, tudi zaključvali in danes izkoristek je bil res zadovoljiv. Tudi zelo sem vesel, da se je razporedil to med vse trojke. Tako da vsemu, pol zadnjo tretjino, mislim, da smo pač nekako rutinirano do konca pripeljali, izkoristili še tiste priložnosti, ki smo jih imeli in pač ta visoka zmaga. Ampak je pa to dober začetek, štart v ligo, je pa to samo ena zmaga in to je ena tekma v sezoni. Sezona bo še dolga in treba bo še trdo delati, malo narediti analize, se pripraviti na naslednjega nasprotnika, drug teden nas čaka to dve tekme spet in pač treba bo to čim prej pozabiti in se osredotočiti na nove izzive.